Živjo, pred nami je četrti trening za naše trebušne mišice. Pa kar začnimo. Smo pripravljeni za naslednje ogrevanje. No, pa začnimo. Tečemo na mestu, malenkost bolj poskočno. Tako, krvi kolena dvignemo še malenkost višje. Če vam je slučajno pretežko, nič hudega, lahko uporabite tudi korakanje in nadaljujete v svojem tempu. Super. Nadaljujemo z bočnimi poskokci. V primeru, da vam je ta vaja malenkost prelahka, lahko podaljšate korak. Pri tem ne pozabite aktivirati trebušnih mišic. Super. Naslednja vaja, plezalec. Se postavimo na roke, stisnemo trebušne mišice in izmenično vlečemo kolena pod sebe v linijo prsi. Bodite pozorni, da ne padete z bokom preveč dol, ker na ta način obremenjujete medveni del hrbta, niti ne iti previsoko gor v strešico. Malček težje, a ne? Super. Zdaj nas čaka pa še brcanje v zadnico. Da mi položimo kar na zadnico, stisnemo trebušček in tečemo na mestu, tako kot bi se želeli. Kot sem že prej omenila, brcnit zadnico. S to vajo super ogrejemo sprednje stegenske mišice in še malenkost bolj dvignemo srčni utrip. V primeru, da vam je pretežko, majčkeno zmanjšate intenzivnost. Pa smo. Živjo, si pripravljen na četrti trening za naše trebušne mišice? No, pa kar začnimo. Pokleknemo. Dlani postavimo pod linije ramen in se postavimo v pozicijo za sklece. Stisnemo trebušne in se diagonalno dotikamo nasprotne rame. Pri tem poskušamo trup ohraniti čim bolj stabilen in smo pozorni na to, da nam naši boki ne padejo pretirano proti tlam ali da jih ne dvignemo pretirano v zrak v strešico. Naslednja vaja je spust popolnoma iztegnenih nog. Uležemo se na hrbet, dvignemo noge v zrak, aktiviramo naše trebušne mišice, vdihnemo in počasi kontrolirano spuščamo noge proti tlom in jih z izdihom dvigujemo nazaj v začetni položaj. V primeru, da vam vaja postane pretežka, nič hudega, noge samo malenkost pokrčite. Nadaljujemo z vajo, dvig boka na stran, s tem, da bo zgornja noga iztegnjena. Se uležemo na bok, noge iztegnemo, glavo poravnamo v podaljšek trupa, dvignemo v bok v zrak in dodamo še dvig zgornje noge. Počasi kontrolirano bok spuščamo in dvigujemo. Seveda vajo ponovimo še na drugo stran. V
Naslednja vaja je dvig boka, s tem, da ga bomo utežili z utežjo. Pa kar pokleknemo. Se uležemo na hrbet. Okrčimo noge in med stopala zataknemo utež. Noge previdno iztegnemo. Vdihnemo, stisnemo trebušne mišice in z izdihom utež potisnemo proti stropu. Gib izvajamo počasi in kontrolirano. In močno stiskamo stopala skupaj, da nam utež slučajno ne pade na glavo. In še zadnja vaja v tem sklopu. Diagonalni dvig roke in noge na vseh štirih z utežjo. Kleknemo. Se postavimo na pozicijo vse štiri, dlani so pod linijo ramen in kolki nad linijo kolen. Pripravimo si utež. Vdihnemo, stisnemo trebušne mišice, stegnemo roko in nogo in z izdihom dvignemo utež in nogo od podlage. Gib izvajamo počasi, kontrolirano. In ponovimo še na drugo stran. Pa smo. Čas je, da raztegnemo še naše trebušne mišice in spodan del hrbta. In sicer, dlani sklenemo skupaj. Vdihnemo, počasi stegnemo roke nazaj. Za trenutek zadržimo. Umirjeno in sproščeno dihamo. In se počasi zravnamo. V primeru, da imamo kakšne težave v ledvenem delu hrbta, vam priporočam, da dlani položite na spodan del hrbta in samo nežno boke potisnete rahlo naprej. In pojdimo še na tla. Dlani postavimo pod linijo naših ramen in se počasi kontrolirano spustimo na tla. Naše dlani postavimo v linijo prsi, vdihnemo in se z izdihom čisto počasi rahlo odlepimo od podlage. Brado potiskamo čim više gor proti stropu in tako začutimo še dodaten razteg. Počasi nežno vdihnemo, se dvignemo navzgor, zadnjico nežno potisnemo nazaj in proti tlom in začutimo razteg spodnjega dela hrbta. Umirjeno dihamo in levo roko čisto nežno in počasi potiskamo naprej, da začutimo dodaten razteg na celi naši levi strani. Na kar isti gib ponovimo še z drugo roko. Tako, pa smo.